Jaz bi v današnjem prispevku v bistvu rad izpostavil en pogled na grafiko na grafičnem bienalu, ki se mi zdi nekak zanimiv, s katerim se tudi v zadnjem obdobju mečkam več ukvarjam. Nekak bom v začetnem delu v nekako grobem orisal dojemanje grafičnega medija in umetniškega dela nasploh, kot ga je ob koncu 60-ih let vzpostavil grafični bienale. V nadaljevanju pa bi potem rad nekatere razstave in projekte, ki so nekak ta pogled, ki ga je uveljavil grafični bienale, razširjal in s tem predstavljal nekako usporednico grafičnemu modelu, kot ga je vzpostavil bienale. Zdaj, konec 60-ih let je bil za bienale en tak zelo dinamičen čas, poln nekih vprašanj in dilem. Po eni strani je bil bienale v tem obdobju v drugi polovici 60-ih let neka uveljavljena institucija s trdno organizacijsko strukturo, s precejšnjim finančnim, političnim zaledjem. Z njim in ob njem se je razvijal tudi bolj ali manj formalen trg umetnin. V domačem kontekstu je bienale podpiral in utemeljeval predvsem čemu pravimo ljubljansko grafična šola, to se pa nek umirjeni modernizem, pozni modernizem, ki se je razvijal v slovenskem kontekstu in je bil ravno takrat v tem obdobju ob koncu 60-ih oziroma v 60-ih letih v splošnem nekako v nekem polnem kreativnem zamahu in tudi vrhunsko nekako menedžersko zastopan strani Zorana Kržišnika, direktorja Moderne galerije in vodjo grafičnega bienala. Po drugi strani so bila 60-ta leta tako na tujem kot pri nas v bistvu en zelo dinamičen čas razvoja neoavantgard, konceptualizma, ki so v bistvu do temeljev nekako pretresli to osnovno idejo umetnosti, tako v smislu dojemanja umetniškega dela, njegove vloge v družbi kot samega razstavljanja sodobne umetnosti. Zdaj, čeprav so se organizatorji grafičnega bienala nekako zavedali teh dilem, ki se tičejo novih načinov razstavljanja, konec koncev, kot vemo, v Benetkah na Beneškem bienalu, to se pravi v naši neposredni bližini, je takrat ob koncu 60-ih let prišlo do v bistvu enega upora in spremembe formata bienala. No, ljubljanskega grafičnega bienala te spremembe oziroma te vplivi iz tujine in vse te dileme niso tako do temeljev pretresle kot drugje in je v bistvu bienale tudi v tem obdobju ostal v formi nekak klasična razstava. Ohranjal je neko nacionalno razporeditev umetniških del, ohranjal je žirijo, ohranjal je nagrade. Tudi pri vprašanju medija, sociografičnega medija, njegovih razsežnosti je bienalska razstava ostala v večjem delu nekako omejena na ta klasični format dvodimenzionalnega pravokotnega grafičnega lista. Kljub temu pa neka določena odstopanja od neke določene spremembe tukaj so se vendarle pojavile in zdaj bi mogoče nekaj več pozornosti namenu temu. Že v prvi polici 60-ih let je bil na bienale pripuščen sitotisk, prvotno industrijska tehnika tiska, ne, kot vemo, ki pa je postala izjemno priljubljena med umetniki v 60-ih letih. Tudi offsetni tiski, torej posem neki industrijski tiski, so našli mesto na bienalu. Pojavljajo se neke grafike, ki posegajo v prostor, ki delujejo trodimenzionalno, že skoraj da kot objekti. Veliko je tudi grafik, ki spominjajo na plakate in v bistvu včasih celo težko nekako razumemo oziroma dojamemo to mejo med plakatom in grafiko, kar je eno od teh problematičnih vprašanj. Na bienalu v tem času tudi Xerox, torej fotokopirni tiski, so v tem obdobju dobili svoje mesto, sicer samo v mestoma, ampak so dobili tudi svoje mesto na grafičnem bienalu. Ne samo v smislu nekih fizičnih lastnosti, nekih fizičnih novih razsežnosti tega medija, tudi v vsebinskem smislu je to konceptualistično izkušnjo čutiti na bienalu absolutno. Tukaj imam izpostavljen en sitotisk iz serije, ki je naredil Louis Kamnitzer, en pomembnih konceptualističnih umetnikov. Njegovo delo je bilo ne samo razstavljeno na bienalu leta 73, ampak celo nagrajeno za eno od sicer manj pomembnih nagrad, ampak še zmeraj gre za nek tak značilen v bistvu primer nekega konceptualizma v umetnosti, kjer dejansko umetnik s tem podpisom, ki ga izmeri in premeri po dolgem in počes in potem finančno ovrednoti od spode v izračunu nekako postavlja nek to komercializacijo umetnosti na preizkušnjo, bi lahko rekel.
podobno na preizkušnjo postavlja stvari Lucio Fontana, ki je bil na Bienalu leta 1965 nagrajen z ne preveč dobrim odmevom v slovenski javnosti za svojo litografijo za v tem tipičnem njegovem slogu tega časa, ko se ukvarja v bistvu s tem raztrganjem, pretrganjem likovne površine. Tukaj je bila razstavljena ena litografija, katere edini element je bil ta prerez na sredini. To se pravi spet neko preseganje v bistvu meja grafičnega medija. Rad bi izpostavil, da tudi fotografija, film je na nek način dobival odmev v grafiki, tudi to se pravi ta video, ta filmski način upodabljanja sveta je dobil nek odmev. Tukaj je en primer spet ene konceptualistične, grafične, tako že res mejno grafične podobe enega izraelskega umetnika. Dora Maurer, mađarska umetnica, tudi na Bienalu, to zdaj se premikamo že proti koncu 70-ih let, tukaj razstavi eno delo, ki ima značilnosti nekega tega procesualnega razmišljanja, to se pravi odtiskuje na enem listu, odtiskuje grafično ploščo od njenega pač nastanka in jo potem uničuje v bistvu s procesom tiskanja do tega, da pridemo do koncu do v bistvu enega praznega belega lista, ne, spet en tak princip značilen za konceptualno razmišljanje. Predstavim samo še ene par primerov ameriške umetnosti, ki je bila takrat predstavljena na grafičnem bienalu, Frank Stella, Sol Levit in nekaj drugih umetnikov. Tudi knjiga umetnika je na nek način dobila mesto na grafičnem bienalu, kar je mogoče še najbolj nekako presenetljivo, zato ker dejansko se tukaj pa res čisto odmikamo že od te ideje tega nekega dvodimenzionalnega lista in sicer tukaj predstavljam eno delo enega poljskega umetnika, o katerih bomo sicer več slišali kasneje v Viktorjevem prispevku, ampak ga tukaj izpostavljam zato ker je v bistvu bil na bienalu leta 73 nagrajen za knjigo umetnika, ki pa je bila predstavljena v obliki fragmentov, se pravi posamičnih listov. Tako so se nekako se mi zdi, kot da je šlo za nek kompromis med tem, da bo knjiga umetnika razstavljena, ampak bo razstavljena v obliki posamičnih listov. Ne. Tukaj predstavljam ene par par listov iz te knjige. Tudi v vzhodnoevropski, ne samo v zahodnoevropski in ameriški umetnosti je takrat na Bienalu nekaj predstavnikov, ki sodijo v ta konceptualistično skupino. Tukaj izpostavljam dva, enega estonskega in enega romunskega umetnika. Vsi te pojavi, te premiki so bili za Bienale, če gledamo retrospektivno, zagotovo koristni, se so nekako odpirali neka nova vprašanja, je pa konflikt, to spravo vprašanje grafike, je pa ta konflikt med idejo Bienala kot neke klasične razstave grafike in nekim sodobnejšim tipom razstave absolutno naraščal in v končni fazi nekako je pomembno to, da ni bil pravočasno razrešen in zatega je prihajalo do teh notranjih konfliktov v bienalski strukturi, ki so se vlekali praktično do današnjih, ki se vlečejo praktično do današnjih dni. Zdaj, če se premaknem malo na slovensko, umetnost, ta se je v tem obdobju odzivala absolutno na tuje tokove, do določene mere so se razvijale nove struje pod vplivom dogajanja na zahodu, geometrična abstrakcija, pop art, nekako večje te bolj korenite spremembe pa so se odvijale v krogu gibanja oziroma poznejše skupine OHO. OHO-jevci so delovali usporedno z vzpostavljenim modernističnim umetniškim sistemom, ki ga je gradil takrat Zoran Kržišnik. Pogosto so zagovarjali temu uveljavljenemu sistemu povsem nasprotne pozicije, pri čemer je nekako pol v teh debatah, ki tukaj nimam časa zdaj omenjati, ampak je prihajalo do polarizacije med to tradicijo, ki jo je predstavljala takrat za njih ljubljanska grafična šola in nekimi sodobnejšimi pristopi, za katerimi so stali ohojevci. Zdaj, ta konceptualistična izkušnja se v slovenski grafiki ni izdatne pokazala, kar je glede na v bistvu uveljavljen status grafike kot nekega tradicionalnega medija neke kanonizirane kulture ljubljanske grafične šole, tudi nekako logično. Nekaj primerov grafike, konceptualistične grafike pri nas pa vendarle imamo oziroma neke grafike, ki nekako sili v to smer. Tukaj predstavljam meni zelo ljube sitotiske, ki sem jih našel, Draga dela Bernardine, s čemer probam nekako povedati, da tudi v konc v krogu gibanja skupine OHO se grafika vsaj v nekih določenih primerih vendarle pojavlja. So tele trije sitotiski.
potem mogoče izpostavim Borisa Jesiha, njegove zgodnje še pred te hiperrealistične grafike, ko je raziskoval ta princip ponavljanja oblik in podobno. Drago Hrvatski je tudi ustvaril en grafični opus. Potem izpostavim Edvarda Zajca z njegovimi računalniškimi grafikami iz konca 60-ih, od konca 60-ih let naprej. Pa tudi to, da v bistvu tudi ta performativna praksa, ki se je v tem času ne samo v krogu Hojevcev, ampak tudi sicer v slovenski umetnosti razvijala, je dobivala neke odzive tudi v grafičnem mediju. Pri tem izpostavljam predvsem Staneta Jagodiča kot enega umetnika, ki je deloval nekako na nekem presečišču performativne umetnosti, grafike in seveda tudi ostalih klasičnih medijev. Zmago je Raj, mogoče to še eno tako ime, ki ga bi bilo vredno v tem kontekstu izpostaviti, to nekako deluje na nekem v tej svoji grafiki konca 60-ih let v nekem presečišču med nekim post-pop artom, konceptualizmom, minimalizmom in podobno. Kar se tiče bienalskega, tega domačega bienalskega, jugoslovanskega izbora v tem obdobju konceptualizma je bilo zelo malo na bienalu oziroma to, da kot smo videli v mednarodnih izborih, je ta konceptualizem bolj pogosto prisoten. Do določene mere je bilo na Ljubljanskem bienalu čutiti geometrično abstrakcijo, minimalizem in sicer predvsem v produkciji Zagrebške šole, tako imenovane Zagrebške šole Sitotiska. Gre za produkcijo, ki izhaja oziroma je nekako povezana s temi naprednimi tendencami v hrvaški umetnosti 50-ih in 60-ih let, torej z EXIT 51 in mednarodnim projektom Nove tendencije. Tukaj pokažem par umetnikov, Juraj Dobrovič, Ivan Picel, ki so Julija Knifer, tudi ki so na bienalu razstavljali. Knifer, ja imam tukaj že en akril, ker nisem najdel nobenega sitotiska njegovega iz tega obdobja, je pa bil na bienalu, je večkrat na bienalu razstavljal. Ta produkcija sitotiska, ki jo je takrat bienale sprejel, se mi zdi zelo pomembna kot neka izkušnja, zato ker gre za dejansko za Zagrebški sitotisk je pomemben, ker se z njim, kot pravi Ješa Denegri, v tedanjem jugoslovanskem prostoru v bistvu prvič nekako pojav dojemanje grafike kot nekega množičnega medija. Umetniki se sitotiska lotevajo v neki želji ustvariti neko poceni širšim množicam dostopno umetnost in grafikec v bistvu tu funkcionira kot nek tak vezni člen. Sploh gre za neko naprednejšo, neko demokratično idejo umetnosti. Zdaj, druge naprednejše ideje v grafiki na bienalu nekako po pravilu niso v jugoslovanskem izboru po pravilu niso dobivale mesta, se pa je, in zdaj se premikam v ta drugi del te svoje predstavitve, se pa je ta konceptualistična izkušnja v grafiki odvijala drugje, predvsem izven Ljubljane, to se pravi v širšem jugoslovanskem prostoru. Eno od mest, kjer najdemo grafično produkcijo, je mogoče malo presenetljivo Beograjski študentski kulturni center. Kot je zdaj pred kratkim v enem članku oziroma prispevku na simpoziju povedal Slavko Timotijevič, ki je od leta 1974 naprej vodil galerijo Srečna nova umetnost pri SKC-ju, je, kot on pravi, mogoče malo kontradiktorno, pa celo paradoksalno, ampak v tem množici najrazličnejših pristopov in medijev, v katerih so ustvarjali umetniki, ki jih uvrščamo med predstavnike novih umetniških praks, ne, torej okoli SKC Beograda, SKC Beograd je imela grafika v bistvu znotraj objektov, drugih projektov, instalacij, performansov, fotografije, filma, mail arta, v bistvu eno pomembno mesto. Manj znano, ampak pomembno mesto, tako Timotijevič. Pri tem Timotijevič kot neke okoliščine, ki so prispevale k nastajanju te grafične produkcije, izpostavlja obstoj grafične delavnice pri SKC skoraj od začetka delovanja tega centra, pa tudi neko to potrebo po učinkoviti distribuciji teh novih idej. Eno od posledic tega zanimanja za grafiko je to, da je v 70-ih letih Galerija Srečna nova umetnost izdala tri grafične mape, pri katerih so sodelovali v bistvu osrednji predstavniki beograjske alternative tega obdobja, Radomir Damjanovič, Damjan, Braco Dimitrijevič, Raša Todosijevič, Gera Urkom, Neša Paripovič in to so avtori, ki so izdali to se pravi grafike v tem okviru te grafične dejavnosti SKC-a.
Zadela je, žal ne moram jih zdaj natančneje pač predstavljati teh del, ampak mislim, da gre za dosti prepoznavna dela te nove, nove grafične, nove umetniške prakse, ki se gre večinoma za neke grafične v bistvu odvode tega, s čimer se umetniki sicer v svojih umetniških praksah, s čimer se sicer ukvarjajo v svojih umetniških praksah. Grafike iz teh map so bile predstavljene na, seveda na razstavah, poleg Beograda, to se pravi poleg predstavitve v SKDC-u, so bile med drugim leta 1978 na ogled v Kopru, v galeriji Loža in pa potem v moderni galeriji v Ljubljani. Kolikor sem uspel ugotoviti, je šlo v bistvu za identičen ali pa se kar zelo podoben izbor v bistvu te konceptualistične grafike tega beograjskega kroga. Poleg te razstave, teh to se pravi map iz kroga SKC, je en od pomembnih razstav, se mi zdi, ki je bil tukaj zdaj v tem zadnjem delu izpostavil, je razstava Otisi, Otisci, ki je bila leta 1976 na ogled v Zagrebu v galeriji Nova in pa potem v Beograjski galeriji spet SKC. Spet gre tole za nek, en kontekst, kontekst neke alternativne kulture, nekega alternativnega konteksta. Na razstavi je razstavljal 17 umetnic, umetnikov, ki so ustvarjali v nekem razširjenem polju grafike. Prepoznamo tudi nekaj grafik iz teh preomenjenih grafičnih map iz galerije Srečna nova umetnost. Sicer gre pa za v bistvu neke res močne predstavnike teh novih umetniških praks iz hrvaške, srbske, tudi slovenske scene. Uvod v to razstavo, ki je, kak se mi zdi, zelo, zelo pomemben, je napisal Ješa Denegri, ki je tudi sicer najbolj spremljal v bistvu to alternativno grafično produkcijo, če jih lahko tako rečemo. In v tem uvodu v bistvu izpostavlja prvič pomen sitotiska, ki se je razvijal, kot smo rekli, v tem zagrebškem krogu, pa potem v bistvu izpostavlja to, da so se pa tudi v našem prostoru začele razvijati najrazličnejše nove, drugačne tehnične in v smislu medija drugačne prakse, formati objekta, knjige umetnika, plakat, uporabljajo se offset, fotokopirni stroj in podobno. Denegri izpostavlja, da so dela na tej razstavi v bistvu kritična do neke obstoječe umetniške prakse, s tem pa tudi do institucij, ki tej vrsti umetniške prakse zagotavljajo nek privilegiran položaj, pri čem ima seveda v mislih Ljubljansko grafično šolo in grafični bienale. Tukaj pokažem še nekaj, samo nekaj posnetkov iz kataloga te razstave. Za konec bi prvi izpostavil še eno podobno razstavo, ki je tudi v osnovi grafična, čeprav se je odvijala v nekem z bienalom, predvsem po sporednem svetu. Gre za razstavo Xerox v galeriji študentskega centra Zagreb leta 1973. Ideja je bila v bistvu zelo preprosta, Želimir Koščević, še en pomemben predstavnik v bistvu te alternativne scene, tokrat zagrebške, je v bistvu pozval umetnike, ki so tako domače, jugoslovanske kot tuje, tiste, ki jih je zanimalo eksperimentiranje s fotokopirnim strojem, da v bistvu pošljajo na razstavo svoje dela, ta pa so bila potem na razstavi razstavljena v enem takem zelo širokem izboru. Tukaj nekaj posnetkov, dva posnetka iz same razstave. Če sem prav razbral, so v bistvu tudi umetniki na razstavi tudi so producirali dejansko dela, so bili na voljo fotokopirni stroji. Vse skupaj je potem razstavljali kar 64 umetnikov, tako da je bil res en širok nabor, tudi kot se dal iz korespondence, ki sem jo videl razbrati, je tudi Koščeviča, v bistvu ta odziv na razstavo zelo presenetil. Tudi Koščević v uvodu v bistvu nekako namigne, da te izdelki, ki so nastali s fotokopirnim strojem, da so včasih podobni temu, kar lahko dosežemo s klasičnimi grafičnimi tehnikami, ampak za razliko od Denegrija nekako s to mainstream linijo Ljubljanske grafične šole ne polemizira tako neposredno. V jugoslovanskem delu te razstave spet srečamo mnoge predstavnike novih umetniških praks tudi na tej razstavi. Zdaj samo za zaključek bi še rad povedal, da se mi zdi nekako pomembno, čeprav gre za neke pri teh razstavah in pri tej produkciji, ki sem jo tukaj probal nekako izpostaviti v tej predstavitvi, čeprav gre za neko obrobno dogajanje, se mi zdi še zmer zelo pomembno, da se taka grafična produkcija in take razstave uvrščajo nekako v
preglede grafične umetnosti in umetnosti nasploh, zato ker v bistvu predstavljajo neko res čist te uveljavljeni modernistični liniji, čist nasprotno, čist drugačno dojemanje in v bistvu, če tudi gre za, so včasih te kombinacije modernistične grafike in tega konceptualizma nekako mogoče delujejo malo bizarno ali pa čudno na prvi pogled, se mi zdi, da in enemu in drugemu ta eni in drugi skupini ta komunikacija v bistvu zelo koristi in ustvarja nek bolj kompleksen pogled na grafiko tega obdobja. Hvala.